Preden pa začnemo z volitvami, dajmo najprej eno novico, ki buri duhove na Štajerskem. In ne, brez skrbi, ni zmanjkal rizlinga, dosti ga je še. Kljub vsem protestom so ta teden postavili temeljni kamen nove lakirnice avstrijske firme Magna. Ja, premier Cerar se je ful potrudil za ta projekt. Zakone smo spreminjali, milijone smo zmetali vanje, strokovnjake smo ignorirali. Ta teden pa si je lahko mali Miro nadel čelado in šel pozirati. Zdaj, kar boste videli tukaj, to moram poudariti, je surov posnetek z dogodka. Nič nismo dodajali, nič nismo spreminjali, nič nismo montirali. Edin malo smo pospešili, da ne bi bil predolg. Zdaj, poglejte to bizarko. Spoštovani in spoštovane, manjkajo nam samo še lopate. Spen, gospodje, prihajajo. Čas za simbolno dejanje. It's time for the symbolic act. A ste vi slučajno dali glasbo iz Misije nemogoče? A nam hočete kaj povedati? Pa kjer hipster je to delo? Kako je izgledal ta brainstorming? Ej, vlada je ful ponosna na ta projekt. Kjer komad bi ti dal, Tine? Deva Mission Impossible. Cool, in pa s terencem pripizdijo, pa s prtljažnika lopate dajo ven. Ja, to je to, imamo to. Tine, imamo to, promocija bo. Pa to ritualno sipanje zemlje. Tako se tudi grob zakople, by the way. Spet simbolika za projekt. Lejte, jaz mislim, da je treba to ekipo najeti za državne proslave. Jaz bo res zabavno. Dobro, verjetno ste opazili, da se letos ful govori o projektu Magna in jaz sem končno dojel, zakaj je to kolobocije okoli njega. Magna je vladi predlagala tako imenovano Greenfield investicijo, se pravi investicijo zelenih poljan. In ker naš minister Počivalšek ne zna lih najboljše angleško, je Avstrijcem dal najlepše zelene poljane pod Pohorjem. Tiste zelene poljane, ki so na vodovarstvenem območju. Tako kot v starih cajtih Tito rekel, tu će biti fabrika. Bum, lakirnica tam, ki je bila gojil solato ali pa paradajze. Ampak ne, vsej tej skorumpirani zgodbi se skriva nekaj dobrega. Ni vse tako črno. Če ne drugega je Cerar svojo bando dobil eno lepo kuvertico. To je pa tudi nekaj. To je pa tudi nekaj. Dobro. Zdaj pa mislim, da je čas za najpomembnejšo temo tega tedna. In ne... Ne to, da bo jutro v Ljubljani Mile Kitić, gospa, ampak predsedniške volitve. Režija, prosim za špico, ki smo jo vzeli na kredit. Jo, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti! Pa po pameti!